Ludvik Vrečič se je rodil 10. aprila 1900, materi Juditi, rojeni Kumin in očetu Štefanu. V Skakovcih prek Murski vasi ob avstrijski meji. Družini, ki je stanovala na ovinku čez cesto od kapele, sta se rodila še dva otroka. Oba starejša, brat Viktor in sestra Vilma. Z njima je Ludvik delil usodo zadolžene maloposestniške družine. Življenje v tistem času ni bilo enostavno, še posebej za tiste, ki so prihajali iz kmetij oziroma z družin z nizkimi prihodki. Zato so manjši kmetje pomagali pri obdelovanju večjih kmetij. Zlasti otroci manjših kmetij so pri večjih kmetih pasli živino. Da pa bi si vaščani oziroma prebivalci vasi nekako izboljšali svoj položaj, so se tudi ukvarjali s sezonskim delom oziroma so poskušali svoj položaj na ta način izboljšati. Tako so odhajali na sezonsko delo v Nemčijo, Francijo in tudi na Madžarsko. Ludvik se je pokazal kot izredno nadarjen učenec. V tem obdobju je že pokazal svoj prirojeni talent za risanje. Za Vrečiča vemo, da je že v otroštvu rad risal vse, kar je videl. To vemo iz pripovedovanja njegove nečakinje, ki nam je pripovedovala, da je bil zelo živahen in da je risal že od otroštva vse, kar je videl. Predmete, živali in opazoval naravo. Predvsem je opazoval naravo v svojih Skakovcih, sončne zahode, sončne vzhode, brajde, motive v gozdu. Njegova goreča želja postati slikar, torej iti mimo želja staršev, da bi se posvetil trgovskemu poklicu in si je izbral likovno umetnost, govori o tem, da je gotovo prinesel to svojo željo in svoje hotenje s sabo že ob rojstvu. Maja leta 1918 je bil poklican vojakom Vesprem. Iz tega obdobja so ohranjena najzgodnejša dela, številne risbe, pasteli in tudi že prva olja na platnu. Med temi deli vidimo ravno krajinsko motiviko in motiviko rojstnega kraja Skakovec. Odkrivajo pa Vrečičev slikarski talent in velik smisel za natančno opazovanje. Že na prvih risbah, ki jih evidentiramo 1918-1919, ko je po končanju odsluženju vojaškega roka v prvi svetovni vojni prišel domov v rodne Skakovce 1919. leta, evidentiramo njegova prva resna dela. In med temi deli ravno vidimo te motive. Brajd, sadovnjaka, bližino gozda in jase, tudi tihožitje rož najdemo in v teh prvih njegovih oljih, potem akvarelih, pa tudi pastelih, pravzaprav vidimo, da ga je zanimalo predvsem prosevanje svetlobe skozi gostove jevje. Najvišji slikarski talent je Vrečič dosegel v krajinah, ki jih je slikal ves čas svojega ustvarjanja. Najpomembnejše, kar je v slikarstvu njegove krajine, je v dejstvu, da se je dokopal do svojega lastnega slikarskega izraza. Bil je zelo tankočuten in tudi zelo na široko razgledan, tako da je poznal evropsko umetnost. To pričajo številne monografije, ki so bili najdene med njegovo zapuščino, oziral se je po starih mojstrih. In zdi se mi, da je zelo na njega močno vplival John Constable, angleški romantik, ki je pri pokrajinskih slikah rdečo osnovo prekril z močnimi prekritimi barvami, pastozno nanesenimi. In je tako John Constable dobil občutek globine, ko je slikal nebo in oblake. In Ludvik Vrečič je ta način tudi sam prevzel v svojih slikah in je nevihtne oblake slikal z belo, pastozno naneseno barvo. In ta bela barva, pastozno nanesena barva, ki
daje občutek globine prostora, je opazna v njegovem slikarstvu skozi vse njegovo ustvarjanje. Študijska dela, ki so nastala v 20. letih 20. stoletja, zrcalijo značilnosti slikarstva francoske romantike, posebej slikarjev barbenzonske šole, ki so pripravljali pot impresionizmu. Na Madžarskem je bil predstavnik omenjene šole László Pál. Vrečič je v tem obdobju gradil svoj likovni izraz, predvsem na kontrastu svetlo-temnih površin, običajno zelenih gozdov in svetlega neba. Posebno je potrebno opozoriti na dela z motivi Kovasi iz leta 1920 do 1923, ki odražajo to za Vrečiča značilno temačnost, turobnost in žalostno podobo vasi. Pod vplivom László Pála in njegovega slikarstva na prostem, z pridarjajočo se svetlobo, pa postanejo njegove slike svetlejše. Tako da že leta 1927 nastanajo dela Pot proti korovcem, potem motiv konjev, ki in pa posebej seveda slika z motivi drevoredov, ki pa že odražajo ta vpliv svetlobe, paleta oživi v svetlejših barvah in kar je najpomembnejše, slikarska poteza postane svobodnejša, ritmično nanesena in prejšnjo strnjeno barvno fakturo, kjer so prevladovale temne površine, z njimi razrahlja in pusti svetlobo, da prodre v samo barvno strukturo. Slike postanejo lahkotnejše, svobodnejši fakturi, kar je pripravljalo njegovo pot k pravemu, razbohotenemu, pastoznemu in direktnemu slikanju v 30. letih. Ludvik Verečič se je leta 1928, torej v času, ko še ni dokončal visoke slikarske šole, prvič predstavil široki slovenski javnosti v Jakopičevem paviljonu. S pomočjo prijateljev Riharta Jakopiča, Božidarja Jakca in Mihe Maleša se je predstavil z 228 deli, od začetnih iz leta 1916 pa do najnovejših nastalih v letu 1928. Vemo, da takrat še Vrečič ni končal, ni še diplomiral, ampak kljub temu si je upal predstaviti bogat opus, pravzaprav ves opus, ki ga je do tega časa ustvaril, gre za več kot 228 del nastalih do tega časa in to je dal na javnost, v javno razstavo, tako širši ljubiteljski publiki kot tudi likovni kritiki. Moramo povedati, da likovna kritika ni bila najbolj naklonjena, ni pa bila tudi odklonilna. Izrazila je samo svoje pomisleke, da je Ludvik Vrečič zelo temačen, da je njegovo slikarstvo temačno v temnih barvah, da je pesimistično. Vemo pa, da je ta čas bila tudi njegova risba še malce okorela. Zanimivo, risba v figuraliki. Naslikani figuraliki, kajti že do tega časa smo pa videli njegove čudovite risbe s svinčnikom, z ogljem, ki so odražale njegovo dobro poznanstvo anatomije in portreta. Medtem ko v oljnem slikarstvu pa ta risba bila še ta čas malo okorela, nedovršena. In to je vplivalo na neke take neutralne pomisleke v njegovem slikarstvu. Še bolj na to ne preveč simpatične odzive, pa je seveda predstavljalo njegovo dotedanje slikarstvo, njegov likovni izraz, ki je počival predvsem na tem kontrastu svetlo-temnih odnosov, zelo minimalno barvo, kajti kot vemo je pa ravno ta čas, v 30. letih, bil impresionizem, katerega zastopniki so bili ravno Richard Jakopič, Matija Jama, Matej Sternen in Božidar Jakac, ki je pa eksistiralo na močnem svetlem koloritu, ravno nasprotnem. In impresionisti so bili takrat v tistem času vrhunski ustvarjalci, najbolj priznani in tudi to slikarstvo je bilo takrat najbolj čislano. In če si zdaj predstavljamo, da je pa Ludvik Vrečič predstavil tam neke bolj temačne, bolj pesimistične barve, je gotovo, da je to nekje ni bilo najbolj sprejeto. Ampak danes vemo, da je to ravno najbolj pomembno, ker on je že v tem času predstavil
širšemu slovenskemu občinstvu vplive severnega slikarstva, severnega kolorita, ki je temačen, ki je mračen. In ravno to je pomembno, da je Ludvik Rečič že takrat prvič predstavil slovenskemu občinstvu panonsko, ravninsko pokrajino z širokim horizontom, motive ciganov iz tega časa, sončne zahode, sončne vzhode, na svoj način naslikane, ki so bili takrat drugačni od slikarstva tistega časa. Po končani slikarski akademiji je Vrečič nekaj časa poučeval kot profesor risanja, vendar ga je njegov značaj kmalu zvabil samostojni umetniški poklic. Ta pa v svet na študijska potovanja, predvsem bližjo in daljno okolico. In seveda na ta način širil svoje vedenje ne samo o ljudeh in drugih pokrajinah, temveč tudi se je širil svoje vedenje o slikarstvu drugod, takrat v Evropi. Evropi tistega časa je že močno, se je močno izoblikovalo pravo realistično slikarstvo, ki je tudi močno vplivalo na Ludvika Vrečiča, ki si je svoje izkušnje tudi pridobival na ta način z svojimi študijskimi potovanji in vse to je pripravljalo pot, da je v 30-ih letih takrat izbruhnila njegova ekspresija popolnoma na dan. Obiskal je kraj v takratni Jugoslaviji, Italijo, Nemčijo, takratno Češko, Slovaško in Avstrijo. Iz tega oddaljenega sveta pa se je nenehno zopet vračal rodne Skakovce. Domači kraj, ki mu je z okoliškimi pejsaži pomenil ne le najdražji slikarski motiv, marveč tudi krog najbolj uspelih stvaritev. Vrečič je res mnogo potoval, torej obstajajo zapiski, da naj bi prepotoval skoraj da celotno Jugoslavijo, da naj bi tudi prepotoval dobršen del evropskega prostora. In pa prav gotovo, da je prihajal na teh potovanjih v en določen, če se tako izrazim, konflikt s tem, kar je izkusil, doživel, doživljal doma, v domačem okolju in pa s tem, kar je nekje bilo že takrat navzočega, predvsem v širšem srednjeevropskem kontekstu, tako bom rekel. Ampak vedno znova to Vrečiča ni nekako odvračalo, da se Vrečič ne bi rad in pa z veseljem vračal domov. Torej ta tujina, ki jo je spoznaval, njega, vsaj tako menim, nikoli ni prevzela. Vedel je, kje so korenine, vedel je, da sicer njegova krošnja mora odraščati pa zaradi takratnih gospodarskih razmer nekje drugje, ampak da pa korenine vseeno ostajajo tukaj, kjer so tudi izrasle na domači zemlji. 30. leta 20. stoletja predstavljajo Vrečičevo zrelo obdobje. V njegovih slikah lahko opazimo, da je svojo notranje slikarsko držo, ki je temeljila na likovni navezanosti na čustvenost in dramatičnost madžarskega romantičnega slikarstva 19. stoletja, pomešano z domačijskim realizmom, nagradil z osebnim doživetjem prekmurske zemlje. Domača pokrajina se je globoko vtisnila v njegov emocionalni svet in z ekspresivno občutenostjo je silovito privrela na dan. Tako je postopoma začel oblikovati Vrečičevsko podobo Prekmurja. Nikjer ni tako močno izrazil svoj čustven odnos, svojo ekspresijo, svoje emocije, tako kot v slikah z domačo motiviko, domači kraj. Kar je seveda razumljivo, to je le predstavljalo njegovo zibelko, njegovo izhodišče, poznal je ljudi, poznal je že od rane mladosti, sončne vzhode, sončne zahode, svetlobo, ki se je luščila na livadah, na jasah, skozi sadovnjake, skozi brajde. In vse to je sedaj, ko se je oborožil z tehničnim znanjem, z širšim zornim kotom na pogled evropskega slikarstva, je ugotovil, da je pravzaprav lahko najbolj samosvoj in izrazen ravno v tistem, kar najbolj ljubi, kar mu je najbolj pri srcu in v čemer lahko najde svoj lasten likovni izraz. In to je ta domača pokrajina. Najvišjo umetniško raven je Vrečič dosegel tudi v portretnem slikarstvu, ki jih je začel slikati v času študija na Visoki slikarski šoli.
Rad je slikal očeta in mater, brata, sestro, strica, nečakinjo in nečake, veliko pa tudi po naročilu v Budimpešti. Portreti predstavljajo umetniško najbolj dovršen izraz njegove ustvarjalnosti. Ludvik Vrečič je portrete začel slikati že v času akademije, študija, in po končanju akademije nastaneta prava portreta svojih staršev, očeta in matere, kjer vidimo njegovo natančnost, akademsko izobraženega slikarja, ki zna naslikati volumen, natančne barvne tone, detajle in to odražata predvsem portrete njegovih staršev. V 30. letih 20. stoletja nastanejo portreti, v katerih slikar z direktnim nanosom čistih barv sprosti princip modeliranja telesnosti volumna krogle v prid ekspresivno učinkujoče barvne teksture, toda še vedno prisotnimi tonskimi barvnimi poudarki. To nam izpričujeta portreta Žena z belim klobukom po letu 1930 in Žena v rdeči obleki okrog leta 1940, kar nam govori o tem, da je v tem času še vedno ohranjal določeni barvni ton kot nosilec ekspresije. Po letu 1940 pa se dokončno znebi tonskega slikarstva in barvo nanaša popolnoma samosvoje. Barva postane nosilec izraza portretiranca in tu prihaja barva do veljave kot samostojni likovni element. Celo prevzema neko vlogo fovističnega slikarstva z močnimi koloriti, ki jo Vrečič gre za to, da bi še bolj izrazil svojo gorečnost, kar nam izpričuje jo številne podobe njegove izvoljenke, naslikane 1942. leta, ki predstavljajo višek njegovega portretnega slikarstva. Tudi ti portreti, nastali po 1940, ki bazirajo na izrabi čiste barve, izpričujejo njegovo noviteto v slovenski sodobni likovni umetnosti in posebnost. V letu 1940, ko se je začela morija druge svetovne vojne in številne naraščanje politične in socialne negotovosti, je Vrečič ustvaril nekaj portretov, s katerimi se je odzval na te dogodke. Namreč 1940. leta so nastala dela z zanimivo motiviko, portreta mladeniča, sezonskega delavca ali delavca, ki odražajo zanimive poglede teh mladih ljudi, pa tudi delavcev, z neko specifiko izbuljenega pogleda, z nekim ostrim pogledom, z nekim zornim kotom, z zasukom obraza, ki odražajo na nek način gotovo neko metaforo oziroma njegovo Vrečičevo občutje prihajajočega viharja druge svetovne vojne, delavskega vprašanja, vprašanja brezposelnosti, pa tudi neke osamljenosti, ki je Ludvik Vrečič takrat poznal. Morda spomine na prvo svetovno vojno. Kajti najdemo lahko tudi paralele z podobno motiviko madžarskega slikarja Lasla Melnjanskija, ki je umetnik 20. stoletja, ki je v svojih podobnih motivih, nastalih na začetku 20. stoletja, z podobami klatežev, zelo podobnimi izrazi na obrazih, tudi slikal to socialno, to sociološko tematiko brezposelnosti, bede na obrobjih Budimpešte in tudi nebogljene poglede srbskih vojakov iz prve svetovne vojne na Mađarskem, v prvi svetovni vojni. In to daje slutiti, da je Ludvik Vrečič poznal ta dela in jih je tudi v tem času, torej času na pragu druge svetovne vojne in novega
svetovnega viharja, tudi naslikal iz te notranje nuje, da se izpove. In višek v tem, lahko bi rekli, tem občutju te tesnobe, pa pravzaprav predstavlja njegov portret. Avtoportret iz leta 1940, kjer z nenadnim zasukom glave in s presenečenim pogledom, izbuljenimi očmi, ki gledajo v nas, v gledalca te podobe, pravzaprav občutimo odseve njegove tesnobe, njegovega tesnobnega občutja, osamljenosti predvsem in seveda bojazni pred vihravostjo časa, morda celo slutnje, prezgodnje smrti. Ludvik Vrečič je tragično umrl po koncu druge svetovne vojne, 4. julija 1945 na železniški postaji ali na vlaku v Monorju, pod streli ruskega vojaka, ki mu je hotel na silo odvzeti kovček, kjer je imel shranjeno hrano. Pokopan je na pokopališču v Monorju, njegov grob pa ostaja neznan. Ob vsem tem, kar je oblikovalo osebo Ludvika Vrečiča in ki je to svoje notranje doživljanje izražal v svojih delih, se lahko vprašamo, ali je Vrečič slutil tako ironičen ali tako posmehljiv konec. Morda, tudi ta temačna barva, ta barva žalosti, a hkrati tudi elegičnosti in močne čustvenosti, je lahko v podzavesti simboliziralo to njegovo slutnjo. To je težko dokazati. Ampak nesporno, da Ludviku Vrečiču življenjska pot ni bila z rožami postlana. To je nesporno. In gotovo, da so te razmere vplivale na njegov likovni izraz, predvsem to občutje osamljenosti, tesnobe, žalosti. A hkrati zanimivo so čudovito doživete slike sončnih zahodov in vzhodov, občutje živahnih, estetsko doživetih in notranje podoživljenih vrinkov rumenih, oranžnih, rdečih, zelenih, svetlih tonov, ki so najbrž tudi na nek način simbolizirajo svetle trenutke njegovega življenja. 60 let po njegovi smrti Vrečičeva likovna dela vsej svoji bogati simboliki živijo naprej. Njegova dela kot prva odstrinjajo tančico življenjske skrivnosti prekmurskega človeka in prostora, zlasti tistemu, ki živi v Prekmurju ali izven njega. Pri tem pa seveda ne smemo zanemariti dejstvo, da je Ludvik Vrečič bil prvi, ki je ravno te značilnosti te pokrajine Prekmurja, ki je enkratno, katerega ne doživimo in ne vidimo drugod v Sloveniji, ki ima svojo zgodovino in svojo navezanost na severne evropske vplive, predvsem na ekspresionizem, tudi kot prvi začel uvajati v slikarstvo. Če spremljamo Vrečičevo delo, torej njegovo likovno ustvarjalnost, potem vidimo, da se nekako ta motivika podeželskega življenja, posebej pa motivika cerkva nekako v njegovih delih venomer ponavlja. Vaščani Skakovec pa smo posebej ponosni, da iz naše vasi izhaja prvi prekmurski akademski slikar Ludvik Vrečič, ki je kljub težkim gospodarskim in socialnim razmeram zbral dovolj poguma in samozavesti, da se je podal v tujino in tako nekako motiviko prekmurskega življenja ponesel tudi v evropski prostor. Od maja 1918, ko je bil poklican k vojakom Vesprem, do julija 1945, ko je tragično umrl, se je Ludvik Vrečič svojim številčno in snovno bogatim ter osebno prizadetim slikarskim gradivom oblikoval najmarkantnejšo osebo v slikarstvu v Prekmurju rojenih umetnikov 20. stoletja.